Bratia a sestre, obhájamo torej binkoštný prázdnik, prázdnik Svätého Ducha, príchoda Svätého Ducha. Izhaja iz besede Pentekoste, pomeni 50. In pravzaprav sloni že na enem dolgem izročilu, ker že ljudje so imeli praznik tednu. In sicer 7x7 dni, 7 tednov torej, in 50. dan so potem to obhajali, praznovali. To so bili prvi taki malo bolj resni pridelki. Prve pridelki so bili pravzaprav že za Pasho ali judovsko veliko noč, ko so darovali po navadi to ječmenovo žito in tako. Zato tudi zelo pomembno, ko je moj zavetnik daroval ječmenove hlebe, ki jih je tisti deček prinesel, ne? Ker je to znamenje velike noči, ne? Da je Kristus tisto pravo velikonočno jagnje, tudi to. Torej, za veliko noč so tisto darovali, zdaj so pa že prvi darovi zemlje, prvi pridelki in to so seveda obhajali, praznovali praznik tednov. Zdaj, odkot izhaja to, da imajo ti apostoli ognjene jezike? V Svetem pismu tega ne zasledimo, ognjenih jezikov, zasledimo pa v eni knjigi, ki ni bila uvrščena v svetopisanski kanon Stare zaveze. To je Henohova knjiga. Henoh je bil eden od tistih, ki jih najdemo v teh raznih teh seznamih imen in vemo, da je živel 365 let. In če je rečeno 365 let, takoj nam mora preiti na sončno leto zadeva. Ljudje so prej obhajali lunino leto, mislim, so se ravnali po luninem letu, ta knjiga pa ponuja sončevo leto in ponuja praznovanje velike noči na nedeljo, kot tudi binkošti na nedeljo. Tako je s temi rečmi. In obenem pravi tudi Mesija, ki bo prišel, je sonce in res. Pričakovali so, kot vemo, tudi sonce pravičnosti. Torej, Kristus, naš Gospod Jezus Kristus, je sonce pravičnosti. Ne več luna. Luna prejema, vemo, svetlobo od sonca in luna je označena naša Božja Mati Marija, ker prejema svetlobo sijaj od svojega sina. Danes obhajamo, kot smo dejali, praznik tudi Marijinega obiskanja, ko je bila pri sorodnici Elizabeti. Ne? Torej, ne več luna, ampak sonce, tisto, ki daje svetlobo, vir svetlobe. In ta Henoh omenja tudi, da so tempel varovali ti ognjeni jeziki. In če bi kdo hotel vstopiti v tempel, je moral iti skozi ogen, skozi te ognjene jezike. In to, da se gre skozi ogen, kot je naslov tudi spominov našega pokojnega župnika Stanka Silca, to pa je seveda v Svetem pismu Stare zaveze najdemo to zadevo. Tako da res tri stvari so pomembne, tri obdobja so duhovnega življenja kristjana in vse tri, lahko rečemo, so lastnosti ognja. Eno je očiščenje, drugo obdobje je potem razsvetljenje in tretje obdobje je upodobljenje, upodobitev, torej upodobitev po Bogu, po božanstvene ali po boženje, kot se reče to v staroslovanskem jeziku. Torej, da postanemo res podoba Boga, torej podoba Kristusa, ki je učlovečeni Bog. Ne? Tako, da to je taka važna stvar, tak pomemben vidik ognja, ki Sveti Duh je označen tudi z ognjem. Ne? Tu so ognjeni jeziki. In tudi naš jezik, če pogledamo, ne, je pravzaprav
v obliki plamena. Zdaj ni prav, da kažemo tukaj v cerkvi jezik, ne? Boste doma pogledali, če to velja. Ne? Ma, vemo, da je bolj zašiljen tukaj na začetku in seveda malo bolj tako zaokrožen od zadaj, ne? Kot poznamo te zadeve. Tako da tudi to nam kaže in rečemo res ogneni jeziki tudi kdaj, ne? Tako da tudi ta podoba je vzeta iz življenja. Zdaj, mnogi bi rekli, ma ti apostoli so bili neki prostaki, preproste že in tako dalje, so hodili tako, ko mi gremo, recimo pri nas, ko reš na Vipavo, oziroma na Japavo, ne, po domače, kot se reče, s palco loviti ribe, ne? Ampak ne, oni so imeli, če bomo rekli z današnjim jezikom, imeli so firmo ribiško, ne? In so ves čas lovili tiste ribe, tisti, ki so bili ribiči, seveda. In Galileja je bila že sama po sebi, kot vemo, poganska Galileja, torej že tako ali tako so govorili tam več jezikov in torej je bilo treba tudi znati kakšen jezik več, tako kot mi, ki znamo vsaj malček italijanskega, tisti, ki se ukvarjamo s Italijani in tako naprej, ne? Da se znajdemo, ali pa hrvaškega in tako, ne? Torej, tudi apostoli so znali nekako štiri jezike. Seveda, govorili so med sabo v aramejščini, to je bil njihov domač jezik. Učili so se zaradi bogoslužnih potreb neke hebrejščine. Sicer potem pridige in te stvari se poslušalo bodi si v grščini, kar je verjetno veljalo za tisto galilejsko področje, ne, v shodnicah, so poslušali v grščini. In tudi prebirali so tako zase, kadar so sveto pismo v grščini, ki je bilo prevedeno, Septuaginta. Kadar je bilo pa oznanjeno, je bilo seveda v hebrejščini. In neke stvari so morali znati tudi v tistem in seveda bili so del rimskega imperija in so vsaj malo znali tudi latinski jezik. Neke so morali znati, ker tam je bilo trgovsko križišče. In torej na to dobro osnovo, bomo rekli, se je dal še Sveti Duh. In so govorili, to je bil čudež, v vseh jezikih tistih ljudi, ki so bili tam zbrani. Pa ne samo Judje, večinoma seveda Judje, ampak tudi drugi, ki so prišli zraven, so jih lahko slišali v svojem jeziku govoriti. Ker Kristus je obljubil še večja dela, kot ta boste delali. Ne? Torej, apostoli so delali velike čudeže, ker jim je sam naš Gospod tako omogočil. Recimo, naš Gospod se je dotaknil tistih, ki so bili bolni. Petru je bila dovolj senca, da je obsijala tistega hromega in je hodil. Ne? Tako da vidimo, kaj so to večji čudeži še od samega naša Gospoda Jezusa Kristusa, seveda jim je pa On dal, da so delali te čudeže. In nasledniki apostolov so danes škofje in če pogledamo njihovo pokrivalo, ki se imenuje mitra, je tudi v obliki plamena. Torej imajo še vedno apostoli, torej njihovi nasledniki, plamen na svoji glavi. Tako da oni nam podelijo zlasti zakrament Svetega Duha, ki je Sveta Birma, ne? Po večinoma je tako, no? Bomo rekli, po večini je tako. Drugače je tudi, koga delegirajo, kot se temu reče, da namesto njih to naredi, ampak še vedno v bistvu škof podeli Birmo, tudi če pride njihov odposlanec, ne? To narediti. Torej imajo še vedno ta plamen na svoji glavi in tudi, kadar je škof maziljen z oljem Svetega Duha, ki je Sveta Krizma, olje, ki je dišava primešana, je potem posvečeno, medtem ko drugi dve olji, bolniško in krstno, sta blagoslovljeni, potem s tistim oljem je škof na čelu maziljen. Ne? Prav znamenje tega, da je prišel Sveti Duh v teh jezikih na apostole.
Duhovniki, mašniki imamo umazilene svoje dlani, ker po teh dlaneh po svetem duhu pride sam naš Gospod Jezus Kristus v svojem telesu in krvi med nas in te dlani tudi odpuščajo grehe, kot smo slišali v Evangeliju, in še druge zakramente podeljujejo. Mi smo dobili seveda dar Svetega Duha pri krstu in potrdili smo, potrjen je bil ta dar Svetega Duha pri birmi. Ne? Tako da še vedno treba je iti skozi te plamene, skozi ogen, treba je iti skozi apostole oziroma njihove naslednike. Po škofih smo to tudi mašniki, duhovniki in diakoni, kadar krščujejo in tako. In pridemo v tempelj, v svetišče, ki seveda je zdaj drugačno. In slišali smo pri apostolu Pavlu, to je skrivnostno Kristusovo telo, kjer so različni udje noter. Vsak od nas je del tega telesa postal po krstu. Sedaj je pa njegova odločitev potem, ali želi funkcionirati na tem telesu ali pa ne. Samo potem je to telo v tem zemeljskem smislu bolno, ne? Ne deluje tako, kot bi moglo, zato ker določen delček tega telesa se odloči, ma, jaz pa ne bom, ne? Del tega telesa. Ampak seveda ne more se ločiti v tem smislu, ker krst je neizbrisno znamenje ali pa če je prejel še birmo. Odloči se enostavno, jaz bom pa zdaj duhovno mrtv. Ne? To se odloči in seveda ta plamen ne greje več nič, ne spreminja več nič, ne osvežuje več nič, ne razsvetljuje in tako naprej. In seveda omrači se um takim ljudem. Tako je. Ker sveti Tomaš je lepo rekel, da kadar se vdajamo svojim čutom in strastem, pravzaprav omrači naš um, pravzaprav duhovno oslepimo. Tako da to je zelo važna stvar. Preko tega prihajamo torej v to Božje svetišče. Dva templja sta bila prej, postava, naravna postava, ki jo simbolizira zaveza z Noetom in ta Maurica, ki to potrjuje, znamenje te zaveze, naravni zakon. Potem ta zakon Božje zapovedi, ki so bile dane Mojzesu, napisane na tablo in tako naprej in še drugače so jih imeli, več kot 600 zapovedi in prepovedi. Ampak zdaj pravi pa sveti Tomaš na podlagi crkvenih očetov, je pa sama tretja Božja oseba, sveti duh, tisti, ki je dan v naša srca. Torej, Bog zapiše svojo postavo v naša srca. Ni to neka knjiga receptu ali karkoli, ampak v naših srcih je postava in če le želimo, lahko po duhu tudi živimo, kot nam lepo razlaga apostol Pavel. In če sodelujemo, ne, to je pismo Galačanom, ki ja večkrat ponovim, obrodimo duhovne sadove, namreč če sodelujemo s duhovnimi darovi, če ne, ostajajo pa dela mesa, ki so pa tista dela, kadar je človek prepuščen samemu sebi. Dajmo si malo pogledati, ne, to je pač peto poglavje pisma Galačanom in bomo videli, katera so ta dela mesa. To so vsi ti grehi, ki jih človek dela. Vse te strasti, vse te razvade, vse te zadeve. To je torej naš sveti duh. Trudimo se, da bomo vedno sodelovali z njim, da bomo obrodili bogate sadove. Amen.